Pozdravljeni, danas vam bom pokazal, kako namestiti Windows 10 na vaš računalnik. Najprej odprite nadzorno ploščo in ugotovite, ali je vaš sistem 32 ali 64-bitni. Ko to ugotovite, odprite spletni brskalnik in pojdite na povezavo, ki je v opisu videoposnetka. Ko ste na strani, lahko prenesete orodje za prenos Windows 10. Program odprite in izberite možnost za nadgradnjo tega računalnika. Nato počakajte, da se Windows prenese.
Ko se Windows 10 prenese, počakajte, da preveri prenos. Ko je prenos preverjen, počakajte, da Windows 10 ustvari medij. Ko je medij za Windows 10 ustvarjen, se bo Windows začel pripravljati. Ko ste se odločili, bo Windows preveril, ali so na voljo posodobitve. Ko se bodo posodobitve prenesle, bo Windows preveril, ali se pripravljen za namestitev. Ko bo končal, pritisnite gumb na mesti, ter počakajte, da se računalnik ponovno prižge. Ko se bo računalnik ponovno prižgal, se bo začel postopek namestitve Windowsa 10.
Windows prekopiral vse datoteke, bo začel z naveščanjem gonilnikov in ostalih funkcij. Bo to končano, boste lahko izbrali jezik in državo ter razporeditev tipkovnice in časovni pas. Potem lahko spremenite nastavitve o tem, katere podatke želite pošiljati Microsoftu in nadaljujete z namestitvijo. Če želite, se lahko prijavite s svojim Microsoftovim računom in namestite PIN kodo na mesto gesla.